Posledica sporazuma mora pasti vlada. So vprašali ljudstvo, ne vemo, kaj storiti. In ljudstvo bo v nedeljo odločilo. In ljudstvo je tisto, ki voli tudi posredno vlado. In v Sloveniji rabimo novo koalicijo, novo vlado in nov optimizem. Poglejte, v civilni družbi Slovenije za pravično mejo, Hrvaško od 90-ih let zagovarjamo teze, kot jih je zgodovinsko predstavila dr. Duša Ferneva. Jaz sem en tistih, ki sem pri 31-ih letih dobil nalogo Staneta Kavčiča preko koprskega predsednika občine, da naredimo mejo po Savudriji. In hvala gospoda Žerjavo, ki je to odprl. Da vidite, kje je bilo to določeno. Komunistični veljaki so se uspeli dogovoriti, da je pravična meja po Savudriji. Demokrati pa niso sposobni. Zato pogledajte, ni izhoda na odprto morje brez teritorialnih koncesij. Ni tega vprašanja, če Slovenija ne bo našla pogum, da odpre zgodovinska dejstva in zgodovinsko občino Piran. Ni problem samo stik z odprtim morjem. Problem je celotna koprska meja, potežanje trpijo, ljudje na Brestovici trpijo, tako nekaj. Zato pogledajte. Jaz upam, da nas ne bo Bog zapustil v nedeljo in da ne bo Pahorjeva koalicija s tajno diplomacijo, s tihimi pogovori vladala Sloveniji na kraju. Poslanci prvega sklica demokratične skupine v Sloveniji, v kateri sem bil tudi jaz, smo 92 leta ugotovili, da nimamo vizije, da nismo sposobni vladati. Demosovi veljaki so ugotovili, da nimajo konsenza. Vrnili smo mandat. Teh 86 poslancev, ki so zaprosili ljudstvo po nalogu svojih voditeljev, ni sposobni vladati Sloveniji. Polovica od njih bo dobilo nedeljo nezaupnico. Druga polovica pa ne more vladati. In kaj še pomembno? Slovenski državni zbor je izgubil na legitimiteti tudi pri Ankaranski občini. Tudi iz tega razloga rabimo, da se državni zbor obnovi, da dobi več legitimnosti v svojo dušo. In na koncu. Jaz sem hvaležen gospodu Žerjavu, posebej pa gospodu Janši, da sta obozorila, da danes včeraj objavljeni zemljevid koalicije o tem, kaj bo arbitraža verjetno dosodila. Poglejte, jaz to nosim vse pri sebi, ampak ne bomo se vredili. Torej, ta predlog je v nasprotju z mnenjem ustavnega sodišča, ki je obvezno. Ta predlog sili ljudi v odločanje v protiustavno stanje. Ker če bi arbitražno sodišče to sprejelo, kar predlaga koalicija, je treba spremeniti 4. člen ustave. To je jasno vsak. Ker kaj so naredili poleg tega, kar je bilo že rečeno? Odpovedali so se pisaru točki 9, ki predstavlja stik Slovenije z odprtim morjem in je edina priznana meja črta na morju med Italijo in Jugoslavijo. In na koncu še tako, gledajte. Nas so potegli neupravičeno v mejni spor. Mi smo v mejnem sporu. Razpad države ni dokončan. Potem je na demokraciji lepo pisal veleposlanik Premer Spetar iz Madrida. Hrvaška je sama sporočila Evropske unije, da je povečala svoj teritorij za 53 kvadratnih kilometrov. V škodo Slovenije za 13 kvadratnih kilometrov. Ali bo lahko pristopnih pogajanjih upravičila povečanje teritorije brez pravnega naslova, tako reče. Zato je še enkrat apeliral na našo politiko. To ali pristopno delo. Naj vzame energijo skupaj in prepričajo evropske komisarje za širitev,
da se naredi konferenca o razpadu Jugoslavije. Brez Kosova, brez Makedonije. Problem meni držav Hrvaške, s katerimi z vsemi je v sporu. Gospod Janša v zadnjišnji televiziji rekel, celo rešeno vprašanje ima z Mađarsko. Jaz sem mislil, da ima rešeno. Da to pogledajte. Prosim vas, pojdite vi in vsi otroci, vsi sorodniki, vsi tete, vsi babice in tako naprej, v nedeljo na referendum in glasujte mirne vesti proti. Hvala lepa. Hvala, ministra, gospod Andrejnik. Imam pa vsega skupaj še 5 minut. Ker je bilo že veliko še eno bitneje, ali tako smo videli, da smo pričani, da vsi, ki smo tukaj in večina Slovenije bi živela čez 5 let v šolski družbi in nekih let, ki so nekako tega prenosa. Večina Hrvaške doživela, da bi bila pač meja tam, da se bi bila na tele desni strani. To bi sigurno bi bila ena rešitev, čeprav bi tudi v tem primeru izgubili nekaj oziroma, ampak še vedno bi bila ena rešitev, ki bi bila vsaj skromno primerna, da bi jo akceptiral. Kar pa ne bomo po nobenem voljo akceptirati ta način, kako je do tega sporazumno prišlo. To pa po nobenem pogoju. Ta sporazum je bil od vsega začetka zavestno in zelo veliko za strani Hrvaške, narijeti tako, da bi nas prinesel pogodek. Bil je zgolfan od samega začetka. Samega začetka je bil zgolfan. In Pahor je vedel, da je zgolfan. In je tudi temu, da je vedel, da je zgolfan, da je skušal prešmugljati preko parlamenta in da je skušal Slovenijo obrniti tako, da bi izgubila možnost, da bi celo Hrvaški, če bi ne bila meja primerna za nas, da bi Hrvaška kljub temu vstopila v EU. In zaradi tega mislim, zaradi načina, kako je do tega sporazuma prišlo, smo tako rekoč državljansko dolžni, da glasujemo v nedeljo proti. Točno tako. Zato, ker nas in čas je, da pride do novih predstavnikov ljudstva v parlamentu, čas je, da se spremeni konkretna klima, ker moramo akceptirati, da je nam dala, ki nas zgolfa, da se nam dala še naprej. Evo, samo to smo. Ki v razpravah posvečamo premalo pozornosti. In sicer na izjavo Petra Toša v delu 17. aprila, da namreč razsodba, ki bi nas prikrajšala za teritorijalni stik z odprtim morjem, ne bi obvezovala Slovenije. In na izjavo Samuela Žbogarja na eni javnih tribun, da bi Slovenijo v primeru neugodne razsodbe arbitrov vložila uradno pritožbo na razsodbo arbitražnega sodišča. Ta podatek je prinesla Levoče del Popolo, 21. maja. Pustimo vnemar dejstvo, kdo bo vladal čez toliko let, ko bo razsodba ali bi bila razsodba in kako bi se obnašal in se osredotočimo samo na navedeni izjavi, kaj nam navedeni izjavi sporočata. Prvič to, da se tudi sama vlada, kljub svoji kričavi retoriki, kako da je sporazum super, zaveda tveganosti svojega početja in sebe ter nas pripravlja na to, kako namerava reševati morebiten zavožen projekt in svojo kožo. In drugič nam sporoča, da pristopa k tako zahtevni, odgovorni in dragi zadevi, kot je mednarodna arbitraža s figo v žepu, to je skoraj na pobalinski način. Hvala.